Spoštovane gledalke in dragi gledalci ter prijatelji kmetijstva, dober dan v oddaji Za vas in mesto. Tokrat oddajo začenjamo v Trstu, kjer sta v četrtek Deželna zveza kmetovalcev Furlanije Julijske krajine Kolidireti in Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije podpisali dogovor o medsebojnem sodelovanju. V nadaljevanju oddaje Za vas in mesto pa bodo sledile še druge aktualne in zanimive teme ter reportaže. Bodite z nami, kajti veselimo se vaše družbe. Jaz sem tukaj recimo predstavnik kmetijskega področja in panoge. Jaz sem zelo vesel, da sem lahko ugodil prijatelju Dimitriju, da smo kot trgovinska zbornica lahko domačini pri podpisu enega protokola sodelovanja med stanovskimi organizacijami, najvažnejšo stanovsko organizacijo naše dežele in Kmetijsko in gozdarsko zbornico Slovenije, ker mislimo, da sodelovanje in zbliževanje panoge na tej in na oni strani meje je za nas zelo važna stvar. In tutte le province noi abbiamo un servizio di assistenza alle nostre aziende con la presenza di società di servizi e di fatto la Kolidireti rappresenta a livello regionale oltre il 70% dell'agricoltura di questa regione. Spoštovani predsednik dr. Klaudijo Filipuci, spoštovani predsedniki in direktorji pokrajinskih zvez, v imenu Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije vas vse skupaj prisrčno pozdravljam tukaj v Trstu na tej vaši organizaciji. Vesel sem, da lahko danes z podpisom tega protokola o sodelovanju nadgradimo tisto, kar smo do sedaj že nekako skupaj dogovarjali. Bili smo že večkrat skupaj, nekako načelno postavljali stvari, zdaj pa imamo pred sabo sporazum, s katerim nekako bolj konkretno preciziramo način našega sodelovanja v prihodnosti. Tam, kjer sem sam doma, pravimo, da je sosed pomembnejši od sorodnika, kajti sosed je tisti, s katerim se srečujemo vsak dan in smo z njim kakorkoli, bi rekel, moramo sodelovati, sorodnikom pač ni potrebno. V tem vidu se mi zdi izredno pomembno, da kot sosedje, da imamo dobre odnose in da med sabo tudi popolnoma konstruktivno in pa tudi na vseh možnih ravneh sodelujemo. Na vse zadnje nas kar en precejšen del današnjega slovenskega prostora, samostojne države Slovenije, veže tudi skupna zgodovina. In tudi to mislim, da je en razlog več, da se med seboj dovolj dobro poznamo tudi zgodovinsko in da je tudi to lahko podlaga za dobro sodelovanje. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije ima pomembno vlogo v slovenskem prostoru, ne samo v kmetijstvu, ampak tudi širše. Smo največja nevladna organizacija v državi Sloveniji, imamo 175.000 članov fizičnih oseb in pa nekaj manj kot 1000 članov pravnih oseb, torej vse, kar je povezano s kmetijstvom in podeželjem, je dejansko v tej naši organizaciji. Imamo tudi v lasti vse te kmetijsko-gozdarske zavode, 8 jih je v celi državi Sloveniji, in pa celotno službo kontrole in selekcije v živinoreji in pa celotno kmetijsko-svetovalno službo, kar je nekaj preko 800 zaposlenih, ki pomagajo kmetovalcem pri vseh teh problemih, ki jih kmetovalci pač imajo pri svojem delu. Moram reči, da se v Sloveniji nikoli nismo počutili, da bi bili izločeni iz Evrope, vendar pač meja je tista prepreka, ki preprečuje naravni pretok ljudi, kapitala, znanja in zato bo to za nas en velik premik, ki ima po eni strani mnogo pozitivnih lastnosti, seveda bo pa tudi nekaj negativnih stvari, katerih se pa tudi bojimo. Vi imate pri načinu dela Evropske unije, še posebej v kmetijstvu, dolgoletne izkušnje. O tem smo tudi že ob priliki naših srečanj govorili. Glede na to, da smo sosedje, da nas veže skupna zgodovina,
želimo in se bomo tudi sami potrudili, da bi res čim bolje sodelovali, da seveda želimo in pričakujemo tudi nekako pomoč in pa nasvete v tistih stvarih, kjer bodo nam znanja zmanjkala, sploh v teh prvih letih v Evropski uniji. In zavedamo se, da ob tem, da v Evropsko unijo vstopa 10 članic, bodo prav gotovo nastale tudi v Evropski uniji precej velike spremembe. Vemo, kaj v kmetijstvu pomeni Madžarska, Češka, Slovaška, Poljska in zdi se mi izredno pomembno, da bomo znali stopiti skupaj sosedje, tako na nivoju države Slovenije, sosednje Italije, še posebej Forlanije in Julijske krajine in pa dostikrat rad poudarim tudi eno nujno sodelovanje tudi nekje z Avstrijsko, Koroško in pa tudi Štajersko. In mislim, da bi ta del Evrope ob enem dobrem sodelovanju lahko imel tudi en velik vpliv pri odločanju o kmetijski politiki v celotni Evropski uniji. Nekateri naši svetovalci prirejajo tudi strokovne tečaje na tej italijanski strani. Slovenski kmetje se tudi udeležujejo strokovnih predavanj, ki jih organiziramo v glavnem v zimskem času, tudi na naši strani. To je še posebej velja omeniti Kmetijsko-gozdarski zavod Nova Gorica, kjer tudi je to sodelovanje popolnoma konkretno. Sicer pa naša zbornica sodeluje z Kmečko zvezo iz Trsta in tako kot sem že prej povedal, najti moramo tisto, kar nas združuje, tudi če je kakšen različen pogled, bi bilo škoda, da čiz nacionalnega vidika, da mogoče ne napravimo vsega, kar bi lahko napravili, kajti v končni fazi prihajajo časi, ko moramo kmetje, ne glede na ostale nazore, stopiti skupaj, če bomo hoteli obdelovati to zemljo. Ali je to v Sloveniji, ali tukaj v Furlaniji, Julijski krajini. In to mora biti tista prva stvar. Tudi v državi Sloveniji moram reči, da so tudi smo kmetje, bi rekel, v določenih stvarih mogoče različno orientirani. Vendar, ko se gre za temeljne kmečke interese, nas ne sme razdvajati nobena politika in pa nobena druga ideologija. Takrat moramo stopiti skupaj. Že tako nas je komaj 2-3-4% v družbeni strukturi in če se bomo še tukaj razdvajali, potem bomo res potegnili kratki konec. Spoštovani predsednik, še enkrat hvala lepa za ta sprejem danes tukaj in seveda želim, da to, kar danes tukaj podpiševa, da potem tudi v čim večji meri, čim prej tudi realiziramo. Ja, tako, ja. Cosa devo spostare? Io sono abituato. No, scusa, questa. Prav. Sono a vostra. Passiamo su. No, per fortuna no. V Samotorci pri Trstu je kmetija Gruden-Žbogar, ki se ukvarja s kmečkim turizmom. Koliko časa že? Približno 10 let. Kako ste prišli na samo zamisel, da ste se začeli ukvarjati s turistično ponudbo na kmetiji? To je bila naša družinska, tako rekoč, stara ideja. Videli smo, da imamo take lepe kraje, videli smo, da v naše kraje radi prihajajo predvsem Tržačani, ima tudi najrazličnejši gosti iz drugih dežel. In tako smo si zamislili, da ustvarimo eno kmetijo, v katerem bi lahko čim več nudili pristne jedi, ki so tipične za Kras.
No, vašo kmetijo smo na kratko že spoznali in videli, da imate različne vrste živali, od krav, koz, prašičev in tako naprej. Koliko zemlje pa imate? Zemlje v lasti nimamo dosti, imamo nekaj hektarjev, 3 ali 4, imamo pa nekaj več v najemu, v glavnem so to pašniki za krmo, za živino. Kdo vse pa dela na kmetiji? To je družinska kmetija, to je moj oče bil, ki je zdaj že pokojni, moja mama, jaz s ženo in sestra s možem. Prav tako pa je tot naokoli seveda prijetna okolica in kar zelo sproščeno izgleda. Kaj vse pa ponujate na kmetiji in koliko dni v tednu je odprta? Mi smo v glavnem priredili naše odprtje na ciklus mleka pri kozi, to je od približno marca do oktobra, novembra. Odprti smo konec tedna, od četrtka do nedelje. V glavnem smo osredotočili našo produkcijo na mlečne izdelke, bodisi kozje kot kravje, in ne morajo manjkati prašiči, ker dejansko sirotko potem dajemo prašičem in vidimo, da so zelo navdušeni in da tudi lepo uspevajo, in iz teh potem tudi priredimo nekaj narezkov, tako da vidimo, da so naši gosti še kar zadovoljni. Je kmetija odprta 4 dni v tednu na vašo lastno željo ali drugače ne sme biti? Ne, recimo, da deželni zakon naše dežele usporeja produkcijsko zmožnost kmetije na odprtje. To pomeni, da če eden ima odprtje, ima produkcijo, lahko ima toliko dni odprto do maksimum praktično 210 dni na leto. Ne več? Ne več, ker to je s zakonom določeno, mi dejansko smo odprti približno 140-150 dni na leto. In ponujate lahko tudi toplo hrano? Ja, mi smo izpopolnili vse zahteve zdravstvene enote, da lahko damo tudi toplo hrano. V glavnem je to meso na žaru in tudi nekaj prvih jedi, predvsem njoki s skuto, pa jota, pa razne take prve. Sicer o tem še nekaj več v nadaljevanju oddaje o vaši kuhinji. Kaj pa sicer, kolikšne so pri vas zahteve za vse tiste, ki se ukvarjate z dopolnilno dejavnostjo in s predelavo na kmetiji? Recimo, da naš deželni zakon je bil narejen, mislim, kot morda najboljši v Italiji in je tako ustvaril en paket zdravstvenih pogojev, ki objemajo vse produkcije, ki jih eden izvaja, zato dejansko se do tega lažje pride, ker vidim, da so bili pogoji tako, če lahko rečem, na človeški ravni. Se pravi, da so do neke meje, lahko rečemo, primerjalno Slovenijo tudi manj zahtevni pogoji? Pogoji so zahtevni, ker kontrole so in tudi vse, kar se tiče s tem, higienski tisti, ta priročnik o dobri shranjevanju jedi in tako naprej. Dejansko pa, kar sem to jaz poudaril, da se ta paket vseh dejavnosti oziroma vse obdelave mesa, sira, kuhinje in shranjevanja v eni enoti bolj nalaže doseže, kot da bi eden samo eno od teh stvari delal. Ne potrebujete toliko ločenih prostorov za določene panoge ali predelavo mesa? Ločeni prostori so že zahteva. Dejansko pa se, kot sem rekel, cel paket malo izpopolnjuje eden z drugim. Recimo, eden, ki dela marmelade, jih lahko dela ob dnevu zaprtja kuhinje, oziroma ko ni kmečkega turizma, ko ni gostov, lahko jih dela v kuhinji. Ravno tako tudi predelava mesa. Klobase lahko delamo recimo dan torka, ko smo zaprti, lahko delamo tudi v kuhinji. In kakšni so veterinarsko-sanitarni predpisi in pogoji, kaj menite? Predpisi so, jaz bi rekel, tudi še precej strogi. V zadnjih letih se je še poslabšalo vse, kar se tiče zakola govedi, vsemi temi raznimi testi in tako naprej. Mi dejansko koljemo že 4 leta ali 5
v klavnici, ki je tu blizu na Proseku. Doma ne smete klati. Doma ne smemo klati za goste. Če nimate za to opremljene klavnice. Če nimamo to opremljene klavnice, dejansko pa so predvsem stroški vezani na vse tisto, kar so ostanki, drobovje in koža in vse te so tako strogi, da enemu privatniku se to zelo težko ekonomsko izplača. Kako pa je z birokracijo? Koliko časa sploh traja postopek, da lahko registrirate neko dopolnilno dejavnost na kmetiji? Postopki niso tako hudi, dejansko Italija je znana po svojih birokratskih zapletih in, kako bi rekel, tako nejasnosti. Mislim, da nekdo, ki ima dobre pogoje, ima že idejo v tem, kaj misli narediti in da zadostuje pogojem, lahko tudi v kratkem času odpre. To sigurno traja eno leto, vsaj recimo, mislim, da ni taki problem. Mislim, da je bolj važno, da kmetovalec ima jasno sliko in da se dobro informira prej, kaj rabi, in da tudi, ko gradi in popravlja svoje prostore, da ima jasno sliko, kaj bo jutri potreboval. No, če zdaj denimo zelo konkretno želite prodati salamo na kmetiji pridelanega prašiča, kaj morate izpolnjevati, kakšne pogoje morate izpolnjevati? To so normalni pogoji dobre higienske obdelave, da je soba, v kateri se predeluje meso, kot sem rekel prej, ali avtorizirana ali pa v kuhinji, ki je vsekakor sanitarno avtorizirana. Mislim, da če prodajemo gostom, v agriturizmu nimamo večjih problemov. Seveda so občasne kontrole in mislim, da tudi kmet, kot se to vedno zgodi, je prvi, ki skuša, da je svoja hrana dobra, ker tudi če je gost ni zdravnik ali policaj, je prvi, ki pokusi in prvi, ki zna povedati, da je hrana zares neoporečna in dobra. Tam je kozji žmitek, je ena poseben mehki sir, ki ga delamo z kozjega mleka in je skoraj ista procedura kot za sir, samo se ga vzame ven in se mora 2 dni odsediti. In je sir mehek kot namazek. In tega mešamo s česnikom in peteršiljem, z oljki, pa s papriko, pa s tudi drugimi dišavi. Zdaj ne moramo odpreti, da se vidi, kakšen je, ker mora biti še, se vidi, da še cedi. To pa je kravji sir? Samo kozji. To je velike kravji, frišen, ta ima 2 dni in zdaj ga solimo, v glavnem mi solimo na suho. Mi solimo, kot solijo drugi v kadar na mokro, mi solimo vse v glavnem na suho. Tu pa imate suhomesnate izdelke. Ja. V glavnem tukaj imamo pršute naše domače, pancete, vratovino, klobase s papriko ali pa navadne, salame, ki bomo videli v drugi sobi in pancete. V glavnem to mi zakoljemo 2 prašiča vsakih 14 dan. In pršute posušimo, napravimo pancete, vratovino in kar ko ostane mesa, malo spečemo, malo napravimo salame, klobase in čevabe. Mi lahko tudi zaupate, kako je pri vas s kontrolo, z nadzorom? Ja, mi v glavnem prašiče enkrat smo lahko klali doma, sami, mi. In zdaj je 2 leti, ki moramo vse v klavnico, Vi vozite torej v industrijsko klavnico? Ne, ni industrijska, je ena mala klavnica, rečemo, je en privatnik. Je en privatnik, ki sam... Ja. In on to dela in kolje 40 prašičev na teden, ni tako velika industrijska. V glavnem na Krasu, salama domača, je velik problem za sušiti, ker mora biti vlaga najmanj od 70 do 90 stopinj in temperatura od 10 do 15.
Te so tu pri nas se pokazali najboljši pogoji za to izdelavo. Ne. V glavnem je tudi res tako. Ne. To je tudi prijetno hladna kamnita klet. Ja, to je kamnita, recimo tukaj maksimum temperatura se zviša do 15 stopinj. V poletnem času. V poletnem času najtopleje. Ne. Tu imate pa tudi prostor za razkosavanje in predelavo mesa. Ja, v glavnem, ko nam prinesejo nazaj prašiče in goveje meso, stavimo na hladilnik in potem tukaj na teh mizah vse to predelavamo, ne, recimo. Pravimo vse, kar je potrebno. Ne. Delate tudi klobase? Klobase, v glavnem delamo klobase, kožarice, zdaj poleti manj, ker je toplo in to ne gre, ne. V glavnem delamo klobase, salame in te pancete in vratovino in pršute. Kar se dela, rečemo, ponavadi, ne. In kar gre seveda gostom v slast. Ja, to je tudi res. In meso tudi zapakirate? Ja, v glavnem, rečemo, kravje meso v glavnem zapakiramo, ker recimo krava in biki so malo bolj veliki in ne utegnemo uporabiti vse meso takoj frišno, ne. In da se ne pokvari, imamo strojček in te vrečice, ne, in meso zapakiramo in tako nam traja drugih dodatnih še 3 tedne, ne. In meso jo začnemo rezati po teden, 10 dni, ne, da se malo, da postane bolj mehko, ne, da se, zdaj točno vem, ko se reče, da omehča, ja, in potem jo razrežemo in kar porabimo sproti, jo pustimo ven in drugo zapakiramo. Solite prej? Ne, meso goveje ne solimo nič, to je vse naravno stavljeno v vrečke in zapakirano pod vakuumom. Kakšne dobrote vse pripravljate v vaši kuhinji? V kuhinji imamo poleg narezkov in sirov domačih, imamo njoke, krompirja, špinace, vse je pobrano doma. Potem obeljeno z domačim golažem, pa kozličke imamo danes, meso na žaru, svinjsko ali goveje, pa kakšno fritajo šparglji, divjimi in tako naprej. Slaščice, vse v glavnem z siri, skuto ali pa takimi rečmi, jabolkami. In za letos malo vina, vodo, šnopc, vse imamo doma. Ne, Marina? Smem reči, da pri vas kombinirate slovenske specialitete z italijanskimi? Je, rečemo, da se križajo te reči, ne? V glavnem, ker so tudi gosti v glavnem z mesta in so v glavnem italijanskega porekla in zato moramo tudi njihovim okusom ustreči, ne? Je pa naša tipična kuhinja v glavnem kraška, slovenska, tudi malo avstrijska, malo tako, kmečka. In kaj gre italijanskim gostom najbolj v slast? V slast v glavnem tudi meso na žaru, mislim. Pa tudi narezek domač pa siri, ne? Ker to je res, danes je redkost, ne? Domače proizvodi, kot so sir in to, ni več, se ne dobi. Tako na lahko, v domačem okolju. Ko tako opazimo, pa vam gostov ne manjka? Ne, gostov ne manjka, za delati manjka ljudi. Ker za dan danes je tako delo ob nedeljah in praznikih, ne vsak se spusti v to, ne. Imate tudi pomoč v kuhinji? Pomagajo, ampak v glavnem naredimo sami. V glavnem smo družina, brat, ženo, jaz sem sestra z možem, nona, pa tako. Na vaši kmetiji nudite tudi doma pridelano vino? Mi vina nimamo veliko, dejansko nekaj malega že naredimo, drugo se kupujemo pri naših sosedih, ki vsekakor glavna panoga tu na Krasu je seveda vinogradništvo, zato vina ne primanjkuje. Se pravi, da smete prodajati tudi izdelke, ki niso prirejeni doma? Ja. Mi imamo kot dežela oziroma je določila eno percentualno kvoto, to je približno 45% domačih oziroma produktov pridelanih na kmetiji, 45% pridelanih na kmetijah
v naši deželi in 10% recimo komercialnih produktov. Lahko še na kratko komentirate tudi današnji podpis med italijansko in slovensko kmetijsko organizacijo. Mislim, da to je bil en taki trenutek skoraj obvezen, ker si ne moremo, kot zamejci si ne moremo predstavljati, da ne bi sodelovali s Kmetijsko zbornico Slovenije in tudi si ne moremo zamisliti, da ne bi sodelovali predvsem s kmetovalci z Krasa in naših bližnjih krajev. To je bil recimo en taki trenutek, ko mislim tudi za Slovenijo pozitiven, kajti, kot je rekel predsednik gospod Vrisk, je sosed vedno ena oseba, ki nekaj šteje in mislim, da je za nas tudi prav enako. V katerih kmetijskih organizacijah vse sodelujete vi? Jaz sem predsednik Zveze neposrednih obdelovalcev Coldiretti iz Trsta. Dejansko naš sindikat je organiziran prva faza je mislim na deželni ravni, v katerem sem tudi v odboru, v katerem imamo tudi dobre odnose in v zadnjih časih dobro sodelujemo tudi, da lahko vsaka federacija, tudi ena majhna federacija, kot je naša tržaška, da ima svoj glas, svoje dostojanstvo. In koliko članov ima? Naša federacija v Trstu ima 450 članov in od teh smo skušali zbrati v glavnem tiste, ki imajo zares eno kmetijsko delovanje, tako da smo čim bolj realni, ker je tudi za zadnjih letih je naš namen, da se predstavimo kot čim bolj poštena in prozorna organizacija, da ne bi bilo dvomov, da kot je morda bilo v preteklosti, da ko se je videlo kmeta samo kot enega majhnega špekulanta, ki živi samo na teh recimo olajšavah, ki dejansko za pravega kmeta so malenkost in so nujne. Kolikšne subvencije prejmate na vaši kmetiji? In zakaj vse? Na moji kmetiji, vedno po pravici, ne prejemam dosti subvencij. Evropski skladi, ki ki veljajo zadnje leta, so še kar majhni. Naša dežela se je izgubila preveč časa, da se je oziroma overovila s svojim sistemom razdeljevanja teh pristojbin. Razdeljuje jih, mislim, še vedno v enem ključu, tako morda malo zastarelim. Dejansko pa je denarja zmanjkalo, tako da od predvidenih 80 milijard recimo starih lir, jih bodo, med katerimi jaz nisem, ki jih bodo letos prejeli vsi deželni kmetovalci, jih bo na razpolago samo 28 ali 30. To pomeni, da 1/3 kmetovalcev ne bo dobila izpolnjene prošnje. To je za strukture in za mehanizacijo. Kar se tiče pomoči glede travniku, pašniku in vinogradništva, to je tudi bilo narejeno malo tako salomonsko. Prošnje so bile nanešene samo na eno leto in sedaj že 4 leta nimamo več nobenega možnosti se priključiti temu sistemu razdeljevanja prispevkov in mislim, da to je tudi v deželnem merilu največja kritika tej deželni vladi, ki dejansko ni zagotovila pravičnosti v razdeljevanju teh prispevkov. Toda v Italiji ste dejansko upravičeni do 100% plačil, neposrednih plačil, tako na hektar kot za živali, v primerjavi Sloveniji, kjer naj bi letos prejeli šele 75% plačila. To dejansko do podrobnosti ne poznam, ker se v naših krajih razen travnikov in nekaj vinogradu drugih plačil na zemljo nimamo, ne kot so te žitarice ali nekaj takega. In koliko prejmete za hektar žita? Dejansko, če govorimo od koruze, približno 400 evrov na hektar. 400-450, točno zdaj ne znam, ker jaz nimam te
te poljščine. Ja. In kako vas najlažje najdejo gostje iz Slovenije? Mislim, da če pridejo po Fernetičah, lahko zavijo na občinah na desno do Proseka, potem mimo Zgonika in pridejo v Somatorcu. Mi dejansko pa smo zelo blizu mejnega prehoda Gorjansko, to je 3-4 km in smo na tej pokrajinski cesti in mislim, da nekdo, če se pelje iz Gorjanska proti Proseku, nas z veliko lahkoto najde. V Popovem pri Tržiču je kmetija Prjošt. Ponaša se s čudovitim razgledom daleč naokoli, sicer pa je za vas značilno, da ste v minulih letih prehodili pot od zbiralca mleka pa do sirarja, do samostojnega sirarja. Nam lahko na kratko najprej opišete vašo kmetijo? Naša kmetija meri 20 hektarov, od tega je polovico gozda, polovico travnikov. Živine pa? Živine je okrog 30. In to so krave molznice? To so, ne, krave molznic je 16, molzemo jih 13, pridelamo pa zdaj na kmetiji okrog 300 litrov mleka dnevno. In to mleko predelate v glavnem v sire? To mleko predelamo v sire, poltrde sire s poprom, olivam in navaden sir in feto, beli sir, uslanic, to je pa mehki sir. Še preden ste sami začeli s sirarjenjem, ste mleko zbirali tudi naokoli? Ja, 13 let sem zbiral mlek po vaseh, od Popova, Vadič, Leše, Palovče nazaj na Brezje, pa Tržič v zbiralnico, od tam so odpeljali mlek v Kranjsko mlekarno. Kaj vas je še posebej navdušilo za samostojno sirarsko pot? Navdušilo za samostojno sirarsko pot je to, mislim, en razlog dopolnilno dejavnost imeti na kmetiji, to je vir dohodka, ali kako bi rekel, ne vir dohodka, delovno mesto na kmetiji, ki ga moramo zagotoviti na takih kmetijah, ki so recimo hribovite, ker ne moramo konkurirati recimo kmetu z nižin. Ste na višini? Na 530 metrov. Na koncu koncev pa je tudi lepo, da vam ljudje iz dneva v dan ali pa vsaj ob koncu tedna prinašajo denar na dom. Ja, veliko ljudi pride k nam, ki se ustavijo, no ne preko ustavijo, ker pa nam ni poti mem, ampak pridijo s namenom, da kupijo sir, vidijo lep razgled. Lahko tudi na kratko opišete najkrajšo pot od Tržiča do vas? Najkrajša pot od Tržiča do nas je Bistrica, Deteljica, poznana Deteljica, Brezje pri Tržiču, potem se pa spustiš pri gostilni pod Dobrčo na levo in do konca asfalta si pa pri nam. Lahko opišete, kako poteka sirjenje, ta postopek od takrat, ko vlijete mleko v zbiralnik pa do sira na policah? Ja, mleko v sirarski kotel zlijemo en dan prej, da mleko dozori. Postopek pa začne tam okrog 8 dopoldne, potem se mleko segreva. Sam postopek sirjenja pa traja še 2 ure. Po končanem sirjenju pa sledi obračanje in čiščenje prostora. Najbrž se sirarjenje na domači kmetiji bistveno razlikuje ali loči od sirarjenja v mlekarnah. Ja, sigurno se razlikuje, ker recimo tle so le manjše količine, tehnologija je prilagojena tem količinam,
ker v velikih obratih je to postopek približno ist, samo tehnologija in stroji so drugačni. Kaj torej dodajate, da se vaše mleko pravilno sesiri? Pravilno, da se sesiri, dodajamo kulturo, ki jo kupujemo, mlečno kulturo, to so bakterije in sirišče. Kakšnih sicer stabilizatorjev pa vaše mleko ne pozna? Ne, pri nam je samo recimo, kar je mus, da se dodaja, ni ne proti napihovanju, ne proti nič, no, da bi rekel, da bi kaj. Kajti vemo tudi, da krava molze pri gobcu in da je pomembna hrana. Silaža za sire res ni primerna, sploh pa, če je silaža prekisla. S čim krmite vi vaše krave? Krmimo tudi silažo, samo ob spravilu silaže se more pač gledati kisloba ali koruze ali travne silaže. No in če nadaljujeva s postopkom sirjenja? Ja, postopek sirjenja traja 2 ure, ko je mleko segreto na določeno temperaturo, ga je treba zasiriti. Na kakšno temperaturo? Na 30 stopinj. Ga zasirim, čez pol ure pa začnem s rezanjem sira ali drobljenjem zrna. S posebnim loparjem, z mrežnatim? To se reče harfa. Naslednjih pol ure je pa postopek tak, da se odvzame sirotka, dolije voda in to se pravi sušenje sirnega zrna. Na koncu pa sledi nalivanje v modele in stiskanje, nato čez 3-4 ure pa solenje sira. Koliko sira pa lahko izdelate na dan iz 300 litrov mleka? Iz 300 litrov mleka lahko narediš sira za 1 kilogram sira porabiš 10 do 11 litrov mleka. To se pravi, da naredim 28-29 kil sira na dan. No in potem morajo ti modeli svežega sira določen čas počivati, zoreti. Ja, zori najmanj 4 tedne, če pa kakšen teden več, pa dobiva na kvaliteti. In sire dajete tudi na kakšna ocenjevanja? Ja, že od leta 2000 se udeležim v Ptuju teh dobrot slovenskih kmetij. Dobrot slovenskih kmetij. Vsako leto dobim kakšno priznanje. Od srebrnih do zlatih lahko najdemo pri vas. Letos sem dobil srebrno za mehki sir in bronasto za poltrdi sir in srebrno za šnops, slivovko. Čestitke, seveda, tudi iz naše strani. Kaj pa sicer je bilo zahtevno, da ste pridobili vsa ta dovoljenja za samostojnega sirarja ali za dopolnilno dejavnost na kmetiji? Ja, ko sem začel pred 6 leti, to nisem vedel, da je toliko tega potrebno in odločil sem se, da bom te papirje, te soglasja, inšpekcijo poslušal in da bom vse sproti urejal in danes imam vse urejeno. To pomeni, da imate tudi kontrolno številko? Ja, kontrolno številko, ki jo imam že, mislim, da je 3 leta. Tudi sirotko koristno uporabite za krmljenje prašičev? Ja, sirotko uporabljamo za krmljenje prašičev, zraven pa še peso in krompir. Septembra pa vas je obiskala Evropska veterinarska inšpekcija.
so bili zelo zahtevni ali kaj vse jih je zanimalo, kaj so si ogledali? Ja, septembra so me obiskali Evropska veterinarska inšpekcija, ogledali so se od predelave mleka do štale in niso imeli nobenih pripomb, ker mislim, da smo pa nam kot kmetijski obrat že naši veterinarji zahtevajo več kot evropski veterinarji. Torej se lahko kar malce vzgledujejo po nas. Ja, mislim, da je res. Koliko inšpektorjev pa je bilo pri vas? Z našimi inšpektorji jih je bilo, mislim, da 6 in prevajalka. In kaj jih je še posebej zanimalo? Ja, posebej zanimal kraj. Da jim je bilo všeč? Dopadel se je mi kraj, res. In kar pač počnemo kraj. Delo, no zdaj čakajte, zdaj mesa. Na kmetiji pri Jošt pa že vrsto let kuhate tudi žganja. Ja, žganje kuhamo, sadjevca, ne? Iz kakšnega sadja? Ja, s tevk, pa z jabolk, pa s češpelj, to je pa slivka pravimo mi, ne? Mogoče še to, kako dolgo kuhate en kotu? 100-litrski je tale. Ja, 5 ur. To pomeni, da morate kuhati lepo počasi. Ja, drugače pa dober ni, ne? Brez naglice in brez hitrega segrevanja. Če prehiter, pa je zažgane, ne? Pa drva tudi vplivajo na kuho? Ja, najbolj so bukove drva, ne? Če pa ni pa tudi druge, ne? Ja. Kolikšno alkoholno stopnjo pa imajo vaša žganja? Ja, to je pa različne. Slivka ima največ. In sicer? Ja, tudi 85. Pa sadjevec? Sadjevec ima pa pol tam 60, 70 tudi. So močna žganja to, a ne? Ja, pol jih pa zalijemo, ne? In zalijete jih s kolikšno količino destilirane vode? To je pa vaga. To pa vaga pokaže, koliko je treba zaliti, ne? Tudi do polovice? 22 mora biti močen, narejen, da se pojevka pije. Kotov ste ravnokar pripravili za kuhanje žganja. Koliko časa pa je zorelo to sadje v teh sodih? Do zdaj, od lanskih let pa do zdaj. Najbolj čas je zdaj za takrat sadje cvede, najbolj za kuhati. Največ dobiš. Kajti mora tudi zavreti, da je primerno za kuho. Zavre v 3 tednih že, ampak to ni dobro. Nekateri pa tudi predolgo čakajo s kuhanjem. Ja, to pa ohka tudi 2 let čakaš, če je dobro zaprte, ne? Za svoje žganja pa prejemate tudi različna priznanja na dobrotah slovenskih kmetij na Ptuju. Ja, dobil sem srebrno medaljo. Letos? Ja. Pa tudi prejšnja leta? Ne, prvih pa niso smo ga zdaj ta prvkrat dali na preglede, ne? Torej, začetek je bil spodbuden in šli boste naprej tudi na tale ocenjevanja v prihodnje? Ja, verjetno. Koliko žganj pa skuhate na leto pri vas? Ja, to je pa različno, to pa od sadja, če je lansko let tudi do 200 litrov, ne? Leta tega pa malo manj. Na kmetiji pri Jošt pa imajo še nekaj znamenitega, svojevrstnega, namreč v tejle hiši vsako leto imate žegnanje. Žegnanje prinesejo z 2 vasi, z te vasi pa še iz vasi Vadiče. Prinesejo in pride župnik z naše fare, z Kovorske, požegna in tako lepo je vse. Koliko ljudi pa pride k vam? Ja, to pride ene 8, 9 jih prinese, a ne, k so majhne vasi. K so majhne vasi, nekaj je prazne hiš tam ne dole v Vadičeh, to, kde z Vadiči je majhne bolj.
Kakšne cerkvice ali kapelice pa nimate? To pa nimamo, mi imamo samo 2 znamna tlele na Popovem in to je tradicija, to že gotovo 150 ali pa 200 let mogoče, že žegnejo tlele v naši hiši. Prej v ta star, zdaj pa v ta novi. Tudi iz tega lahko namreč sklepamo, da v vaši hiši obstajajo neke dobre in pozitivne silnice. Ja, mogoče, mogoče, ja. Sicer pa je to hiša vaših staršev. To je hiša mojih staršev, jaz sem tlele doma, mož se je pa priselil iz Leš. In koliko otrok sta imela? 3. 2 fanta pa hčerko. 2 sinova hčerko. In sin zdajle naprej kmetuje na vaši kmetiji? Ja. In je zelo priden, sir prideluje. Dober sirar, skratka. Sirar, ja. Hvala za pogovor in predstavitev kmetije ter sirarjenja pri vas, mi pa zdaj v Rogaško Slatino. Hvala lepa. Velikonočne praznike pa ste na rogaškem območju na svojstven način proslavili tudi člani Društva ročnih možnarjev. Ja, res je, Društvo ročnih možnarjev Rogatec že deluje 9. leto in tu izvajamo zdaj pri meni na Mijoškovem hribu v nagonju nad Rogaško Slatino 7. pokanje tradicionalno. Nam lahko na kratko še opišete, koliko članov šteje to društvo in kaj drugega še počenja? Moram se pohvaliti, da smo edino društvo registrirano v Sloveniji, kot društvo ročnih možnarjev. Članstvo nam je zdaj malenkost padlo, ampak še vedno imamo 180 članov, kajti z tem novim zakonom o orožju se je to moralo legalizirati kot orožje in vsi člani so opravljali izpite o ravnanju z orožjem. Kolikokrat na leto imate priložnost, da lahko pokate? Ja, mi pokamo samo organizirano in organizirano se poka največkrat okrog velikonočnih praznikov, potem za 1. maj in seveda ob določenih svečanostih, občinskih praznikih, ob določenih otvoritvah imamo promocijsko skupino, ki je tudi posebej uniformirana, je 30 članska, tako da 20 članov vedno lahko gre bilo kam po Sloveniji to pokanje izvajati. Velikonočne praznike ponavadi povezujemo tudi z obilico dobre hrane, šunke in seveda pijače.
In slednje vam v teh krajih, v teh strmih legah ne manjka. Na vsak način nekako negujemo, jaz že pravim, to je šampionski hrib, kajti na tem hribu je v lanskem letu bil mednarodni šampion tramincev v Gornji Radgeni. To je suhi jagodni izbor traminca, od mene to pomeni Mijošekova vina. No in kaj ponavadi ob velikonočnih praznikih pripravite tako za podzob? Ja, tu je veliko domačih res dobrot, od velikonočne potice, ki je tradicija na Štajerskem, od raznih pisank, pirhov do šunke, vse je nekako obeleženo temu prazniku in tudi mislim, da na ta način tudi mi popestrimo dogajanje z našim pokanjem, kajti to pokanje se zdaj izvaja organizirano, kar je tudi najbolj varno. Nekaj smo do nas nič, tako da smo včeraj fante poslali, da so 6 ali 8 poti tudi gor zanesli. Da smo meni, da ene redkih poplačamo, pa sploh nismo na vrste. Narode. Ker ima. Ker tam predstavil kot Italijana, veš? Pa me zvoril. Pa reči, da sem dofonin, da ne morem govoriti. Revija Sodobno kmetijstvo predstavlja v okviru dejavnosti časopisno-založniške družbe Kmečki glas pomembno strokovno stopnico med časopisno-revijalno in zahtevnejšo knjižno produkcijo. Od januarja 1968, ko je revija prvič išla pod okriljem podjetja Kmečki glas kot naslednica leta 1967 ukinjenega socialističnega kmetijstva in gozdarstva, pa je doživela že nekaj preobrazb in uredniških prelomnic.
V 35 letih izhajanja revije Sodobno kmetijstvo, saj izhaja v letu 2003 že 36. letnik, je revija doživela številne preobrazbe, tako vsebinske kot oblikovne, vendar je z približno 150 znanstvenimi in strokovnimi izdanimi članki na leto ohranila svoje temeljno poslanstvo, to je širjenje znanja iz znanosti v prakso in hkrati skrbela za ohranitev kmetijskega izrazja v slovenskem jeziku, kar je v obdobju elektronskih medijev ter zahtev po vse več mednarodnih objavah znanstvenikov v tujih angleških revijah izjemnega pomena. Pred zadnjo vsebinsko prelomnico je revija doživela leta 1994, ko je postala znanstvena tudi po mednarodnih merilih, in sicer smo zahtevali po novem tudi recenzijo znanstvenih člankov, revija je bila pa vključena tudi v mednarodne podatkovne baze. Z letošnjo prelomnico, januarsko številko, pa je postala revija ne samo znanstveno strokovna, temveč tudi poslovno informativna. S tem smo se odzvali tako na spremembe v širšem slovenskem prostoru ob vključevanju v Evropsko unijo ter praktične zahteve po novih znanjih, ki jih bodo morali imeti kmetovalci za doseganje evropsko primerljivega dohodka, kajti naši kmetovalci bodo v evropskem prostoru lahko dosegali primerni dohodek le z več znanja. Tako smo starim vsebinam oziroma strokovno-znanstvenemu delu, ki bo še naprej hrbtenica revije, dodali tudi poslovno-informativni del, in sicer tržne informacije iz evropskih in slovenskih kmetijskih trgov, ter prvič tudi živilske predelovalne industrije kot nadgradnje slovenskega kmetijstva. Temu pa tudi dodali izkušnje podjetnih gospodarjev ter praktične strokovne nasvete. Dragi prijatelji kmetijstva, oddaja Za vas in mesto se takole izteka. Hvala, ker ste bili v naši družbi, sicer pa upam, da boste z nami spet danes teden. Do takrat pa veliko sreče pri delu, lepo se imejte in nasvidenje.